Robert je stvar vzel zelo resno, kar priča že njegov prihod do centra za medicino in šport, ki je bil zelo športno zaveščen. Dan je ob simpatičnem sprejemu začel z nasmehom na obrazu. Dobar dan, ženi. Dobar dan. Izvolite. Ja, jaz sem prišel na Fraubrich 6. Ste naročeni? Tako je. Ste že bil pri nas? Ne še. A hitro se je začelo zares. Najprej bil na vrsti odzen krvi, pri katerem so se našemu komentatorju že zatresle noge. To ne boli, ne? Res? Sproščenosti pa mu vendarle ni oduzelo. Zdaj pa grem tole na poven. Če bo ratal. Je uspelo. Pred obremenilnim testom na tekalni stezi je opravil še EKG test in dokazoval, da ima kot komentator še kako velika pljuča, saj je naš sodelavec znan po tem, da zna kar govoriti in govoriti. Super. Če bi vsi. Robert je bil po vseh testih pripravljen na tistega najpomembnejšega, obremenilni test na tekalni stezi, pri katerem bo izvedel vse parametre potrebne za načrtovanje treninga. Obremenitveni EKG, krvni tlak pri največji obremenitvi, največjo porabo kisika in svoj laktatni prag. Potrebno se je bilo le še odeti v bojno opremo. Evo, zdaj sem pripravljen za pot v vesolje. Ne, ni šel v vesolje, a daleč od tega ni bil. Preverjal je namreč svoje maksimalne zmogljivosti. Po kratkem ogrevanju se je začelo zares. Dal je vse od sebe in veliko rezerve mu ni ostalo. Bilo je kar naporno, ne? Malo drugače, kot ponovati jaz tečem, ker grem skozi enakomerni tek. Tako da nisem navajen pospeševanja. No? Poleg tega pa še ta vesoljska maska, imaš občutek, da ni dovolj kisika. Tudi zato svojih rezultatov še ni upal napovedati. Ne vem, tu smo se presenetati. Ne? Upam, da bojo takšni, da bom lahko pretekel ta cilj, kot sem si ga zadal. Pa je res? Robert se je čez nekaj dni vrnil na center za medicino in šport, kjer je izvedel rezultate svojih testiranj. Kar naprej. Dobar dan. Dobar dan, živjo. Živjo. Evo. Kar se tiče zdravstvenega stanja srca, ožilja in pa dihalja, v bistvu vse v redu. A ne? Pljučna kapaciteta je v bistvu nadpovprečna, krvni tlak je v redu. Ampak dejte probati, glede na to, da imate še dovolj časa do maratona, še v bistvu delati na teh dihalnih mišicah. A ne? To pa lahko z zelo intenzivnim treningom, pač to vam mora trener povedati, ali pa z dihalnimi vajami, zato da še poglobite dihanje in ko bo dihanje globje, bo počasneje in bo bolj učinkovito. A testiran s tem še ni bilo konec. Pred Robertom so bili na vrsti še biomehanski testi mišično-tetivnega sistema, s katerimi se ugotavlja mišična razmerja. Po kratkem ogrevanju, na katerem je ostal zvest Šport TV-ju, je bil na vrsti najprej test za ugotavljanje razmerja moči trebušnih in hrbtnih mišic. Dobro, opravili ste test izokinetične jakosti trupa. Tukaj ta velike krivulje vam kaže hrbtne mišice, ta manjše krivulje so trebušne mišice. Razmerje teh mišic je 53%, nekje medicinsko razmerje predvidevano oziroma nek standard je 66%. To pomeni, vaš rezultat kaže, da morate ojačati trebušne mišice. Sledil je še test moči kolenskih mišic in znova je bilo potrebno dati vse od sebe. Robert je garal iz sekunde v sekundo. A čakalo ga je novo presenečenje. Še lev. Je bolečina, je. Tudi tu rezultati niso bili najbolj optimistični. Če pogledamo relativno moč pri sprednji stegenski mišici na desni nogi je 182%, na levi pa 160%. Vidimo, da je razlika 12%, kar je recimo za tekača malo preveč. V dopolnilnem treningu za moč morate okrepiti predvsem levo nogo. Tudi vaš tek bo potem bolj ekonomičen, bolj sinhron in tudi
oba koraka, in levi in desni, bosta približno enako dolga. Če pogledamo mišično razmerje, vidimo, da je določeno, ki je okoli 72%, vaš rezultat sprednja in zadnja loža je 63%, predvsem zaradi tega, ker imate zadnje lože malo prešibke. Naš sodelavec pa je na Centru za medicino in šport dobil še eno zadolžitev. Njegov novi trener, dr. Mitja Bračič, mu je svetoval, da bi bilo dobro zamenjati športno obutev. Dobar dan, gospod. Dobar dan. Kako vam lahko pomagam? Veste kaj, jaz se pa zdaj pripravljam za Ljubljanski maraton, bi tekel na 21 km in sem bil danes na enem testiranju v Centru za medicino športa in nekako predstojnik mi je rekel, da te moje copati niso več primerni. Ne? Po dolgem preizkušanju je le našel sebi primernega. Odločil se je za tekaški copat Salomon. Uh-huh. Res, vrhunski copat. Uh-huh. Za vse terene ja, primeren. Za profesionalce ali tudi za nas amaterje? Rečemo copat za primeren za vse. Mu bo le ta pomagal do izpolnitve cilja, sam verjame, da o tem sploh ni dvoma. Testiral sem se, obutev sem dobil, zdaj pa lahko začnemo.